Ja, mislim, časi so taki, da vsako sekundo preleti en tweet, pa en Facebook status, pa take stvari. Se pravi, da dobivamo zelo veliko informacij o različnih zadevah. In hkrat se vse ukvarja, mislim, tudi telefon ima predpono jaz, pa avti imajo predpono jaz. In včasih se je dober del časa ukvarjati z neko zadevo, ki ni jaz, ampak da se ukvarjamo s tem, da beremo, ne vem, o tujih življenjih, izmišljenih ali resničnih. In se mi zdi, da je knjiga oziroma literatura še zmeram najboljši način, da to naredimo, da se vzamemo ta čas in da smo nekje v neki sobi, kjer ni nikogar in smo sami s tujimi svetovi.